Spoznajte marčne sejme z Radijem Fantasy. Ja, dajmo jih spoznati in s kom bolje kot z vodjo marčnih sejmov. Irena, dobro jutro. En lepo dobro jutro vam in pa vsem vašim poslušalcem. In tudi gledalcem, kot sem gotovila. Res je, ampak se veš, pri nas ni treba imeti 2 kile pa tone make-upa, ne? Tako da Odlično. smo naravno dovolj lepi in je to. Evo, mi je super za tale uvod, sproščen in se veselim tega pogovora. Irena, zdaj celjski sejem, to smo že ugotovili, da ni več to, kar je bil včasih, ne? Tisto, ko smo poznali 20 let nazaj. Ampak ste zelo pridni in greste v korak s časom. In to niso zdaj več kar klasični sejmi, to so zdaj v bistvu skoraj, da že ne rečemo ljudje spektakli, ker zdaj imate v bistvu edinstvene marčne sejme, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi, ker bo ta vikend kar 5 sejmov. Zdaj pa, katerih 5 in kako bo skupaj potekalo, glede na to, da je predsednica, Nina, povedala, da nekako ne moramo več prijeti v Rekelcu, na sejem. Ja, res je. Pri nas na Celjskem sejmu res dogaja in to same pozitivne stvari. Tudi mi smo zagovorniki, da samo spremembe so stalnica in temu sledimo. Veselimo se, da skupaj rastemo, navdušujemo in res na Celjski sejem prihaja v mesecu marcu kar 5 odličnih sejemskih zgodb in dejstvo je, da to ne gre več za neke klasične sejemske zgodbe, se pravi, da je obiskovalec samo opazovalec, ampak želimo, da aktivno sodeluje, da ga navdihujemo z vsemi našimi razstavljavci, se aktivno vključuje v te vsebine, domov odhaja bogatejši za nova znanja, spoznanja, mogoče kakšne nove koničke, tako da res čisto nov pristop k sejmom in se veselimo, da za splošno javnost in tudi za strokovno javnost pripravljamo res vrhunske vsebine. Zdaj, največji, ne bom rekla ravno poudarek, ampak tista največja novost je sejem Fit and Well. Res je. In sicer Fit and Well je nadgradnja naše dolgoletne priznane blagovne znamke Altermet. Kajti na ta način smo želeli zelo celostno pristopiti k zdravemu, aktivnemu življenjskemu slogu. Vidim, da si prinesla uteži zraven. Ja. Res je, brez tega danes pač ne gre, tako da bova po zaključku malo potrenirale in se pripravljale na ta sejem. Dobro. Prinaša pa res ogromno vsebin. In tako kot si omenila, na Fit and Well res ne pridemo več oblečeni poslovno, ampak sproščeno, pripravljeni na miganje, spoznavanje novih vsebin. Tako da sejemska zgodba je tako bogata, da smo jo morali razdeliti kar na 6 segmentov, da lahko sploh predstavimo, kaj vse bo tam možno videti in doživeti. Tako da tam imamo segment Wellness Biohacking, kjer bodo lahko naši obiskovalci se bodisi malo pomasirali, potestirali te biohacking naprave, naprimer kisikova komora, rdeča svetloba, potem je tu kozmetika anti-aging, vemo, da je ogromno ene ponudbe na tem področju in fino je, da imamo v tem prostoru res številne ponudnike in si izberemo zase najboljšo varianto, kar se tiče njege našega telesa, da bomo še naprej tako žareli. In delovale zelo mladostno, kot že smo ugotovile. Ja, super, da se pri teh stvareh strinjava. Potem je tu narava zdravi. Seveda je fino, da se v tem norem času vračamo k naravi in uporabljamo naravne produkte. Moč hrane, seveda je zelo pomembno, kaj zaužijemo, kaj dajemo v svoje telo, tako da se mi tle bo res ogromno ene ekološko pridelane hrane, bodo tudi svetovali, kaj je za koga najbolj zdravo, tudi če so kakšne diete in tako. Sonaravno bivanje, tudi to je pomembno, na kakšen način si opremljamo svoje stanovanje, da res uporabljamo naravne materiale. Potem kot nekak podaljšek tega je naš sejem, da ga še sproti omenim, Flora in vrt. Ravno sem hotela reči, na rožice pa nismo pozabili, Nikakor ne, ker tudi ko stopimo iz našega stanovanja ali pa v samem stanovanju, da si dodajemo nekoliko zelenja in smo vsaj v enem delčku samooskrbni, je zelo pomembno. Potem pa se selimo že v zgornje nadstropje našega sejma Fit and Well. Kjer pa bo? Ja, to Zumba! Ja, res dogajanje na polno. To je Fit Life Arena, športamo, imamo izzive, imamo poligone in se res dogaja.
Tako da zdaj, ko se sprehajamo, ko nastajajo ti naši razstavni prostori, že zdaj uživamo in si predstavljamo vso vsebino, ki jo naši razstavljavci pripravljajo in se res veselimo in komaj čakamo tega petka skupaj z našimi obiskovalci, da se zaživi. Irena, daj se zdaj malo ustav, ker jaz mislim, da sejem traja 3 dni, ampak zdaj ponavadi ljudje pridejo tek za en dan. Premalo. Glih sem hodila reči, a imamo zdaj mogoče kakšne vstopnice večdnevne, pa da so kaj bolj ugodne? Ja, res smo mislili na to. Hvala Bogu. Tako, in tudi to je sprememba in novost na Celjskem sejmu. Ampak opozarjam, samo v predprodaji 2- in 3-dnevne vstopnice. Kajti res je premalo samo en dan. Prej sem pozabila omeniti, tako kot si rekla, res je ogromno vsebine in je težko kar vse povedati, ker tudi v prvem nadstropju, se pravi te sejemske dvorane L, kjer se dogaja sejem Fit and Well, imamo kar 2 prizorišči s strokovnimi predavanji. Kar bo super fajn, zaradi tega, ker prvič gostimo res izjemne strokovnjake. Ves ta naš program je objavljen tudi na spletni strani, tako da vabim, da spletno stran obiščejo ali pa na naših družbenih omrežjih, me bo zdaj Darja popravila. Pravilno, jaz bi te tudi. Tako da tam je objavljen program in res dogaja. Fino je, da se bodo naši obiskovalci lahko strokovnjaki po teh predavanjih tudi še posvetovali, dobili dodatne informacije, kajti ko smo mi nabirali ta naš nabor izjemnih razstavljavcev, nabralo se jih kar 197 natančno, smo bili res navdušeni, tako, ampak ne samo iz Slovenije, tudi iz tujine, in so bili res navdušeni, kaj vse ponuja ta pot zdravega in aktivnega življenjskega sloga. Res ne pomisliš, koliko podpore obstaja in je fino, da pridete na naš sejem, zaradi tega, ker bo vse na enem mestu, si predstavljate. Nobene vožnje sem in tja, samo zdravi koraki. Se glih to sem hotla, ne? Zato, da glede na to, da zdaj res en dan bo premal, sploh če ga hočeš iti še malo pozumbati, jaz definitivno že imam karto, ker 3 dni bom tam namreč. Odlično. In lahko rečem, da res pika na i je tale sejem, ker mislim, da je Celje to rabilo. Res je. Mislim, da vsi hrepenimo po nekem zdravem, aktivnem življenjskem slogu. Vsi govorimo o dolgoživosti, vitalnosti in sejem je res odlična zgodba, ker ponuja vse na enem mestu. Pa priložnost, da še koga srečamo, ne pa malo, kako rečemo, s kom. Tako, res to rabimo. Ne? In ta športni del je predvsem zato, da se družimo, uživamo, se imamo fajn. In to pridružuje tudi ostale sejemske zgodbe, ki se bodo odvijale sočasno, ker marčni sejmi vključujejo kar 5 sejemskih zgodb in res navdihujejo. No? Ampak Irena, zdaj se pa malo ustav. Že spet. Ja, ne, veš kaj, zdaj moramo midve malo svoje grlo osvežiti, ker je že komislino požiram in nadaljujeva z ostalimi marčnimi sejmi po vremenu. A velja? Velja, super. Evo, tako, sicer bom dala zelo še najprej en komad, da nočemo plesati, saj tak pravi Eddie Grant. Mi pa se vrnemo prav kmalu. Poznajte marčne sejme z Radiem Fantasy. In s kom bolje kot z Ireno Škorja, vodjo marčnih sejmov. Irena, pozdravljena še enkrat. Lep pozdrav. Zdaj, Irena, midve sva o Fit and Wellu povedle ni da je. Fit and Well smo rekli, malo drugačen sejem oziroma sejemska zgodba, ki ste jo letos pripravili. Ampak na marčnih sejmih imamo zdaj mi 5 sejmov. Pa dejma midve mogoče se še malo osredotočiti na čebelice, ker zaradi njih še vedno lahko obstajamo. In pa tudi na lovce, pa strelstvo, ker tudi oni namreč skrbijo, da imamo kaj za na mizo. Ja, res je. Se pravi, v petek pričnemo tudi sejmom Dnevi lovstva, Dnevi športnega strelstva, ki jo seveda pripravljamo skupaj s strokovnimi zvezami, se pravi Lovska zveza Slovenije in pa Zveza za športno strelstvo. To smo res veseli, ker gre za edinstvene sejemske zgodbe v Sloveniji. Pripravljajo res bogat strokovni program, tako da bodo prišli na svoj račun tisti, ki se ukvarjajo z lovstvom in pa športnim strelstvom, hkrati pa tudi splošna publika, ker tudi za njih pripravljajo bogate spremljevalne vsebine in sicer za vse generacije.
Se bo dal kaj probati? Absolutno, ja. Tako pri lovcih, tam bomo pač mal polovili, a ne, in se preizkusili, dobili tudi znanje o varovanju narave. Všeč mi je, ker pripravljajo tudi vsebine za otroke, posebne kotičke na prostoru lovske družine, tako da se bodo tudi otročki lahko spoznali z naravo, sledmi živali. Res ste poskrbeli za vse, od najmlajših do najstarejših? Točno to in to na vseh sejmih. Ne vem, preko so omenjali Fit and Well, tudi za otročke pa poskrbljeno s kakšnimi otroškimi poligončki, igralami, tako da bo tudi za njih sejemska zgodba izjemno doživetje. To zdaj govoriva otroci v starosti, ne v višini. Torej, mislim, da vem, a spadam jaz pol pod otroški oddelek? Ja, to bomo rešvali na licu mesta, kam se bova umestili. Tako da to. Potem pa, če greva k strelcem, pa pripravljajo letos tudi prikaz tekmovanja. Športno strelstvo je res ena taka, bom rekla, pomembna disciplina za razvoj, ker zahteva res disciplino, umirjenost, kar nam mogoče danes manjka, ko hitimo, ne? In se mi zdi, da sam razvoj naših otročkov je ta športna disciplina še kako pomembna. Ja, res je. In res lepo poudarjamo, da gre za športno strelstvo, streljajo na tarče in to je res en super šport, tudi, bom rekla, staršem v pomoč pri vzgoji otrok. Pa se bo to odvijalo zunaj ali notri? To je vse v naših sejemskih dvoranah, tam vse to poteka. Potem naj še omenim za vse ljubitelje kužkov, da tudi s Kinološko zvezo pripravljamo spremljevalni program, tako da v soboto preko celega dne bodo v sejemski dvorani prikaz tako imele kinološka društva in zveze, kar se seveda tega zelo veselimo in je vedno zelo prijetno. Potem sokoli bodo, tako da tudi ljubitelji živali. Čaki. Ja, dogaja. Kaj si zdaj rekla? Sokoli. Res je. Mama mia. Ja. Tako da res bogata sejemska zgodba in tako smo rekli prej, nismo opazovalci, smo del tega dogajanja in smo zelo aktivno vključeni. Ostale brez besed. Ja, z sokoli si mi pobrala besede. Čebelce. Sam neki, kaj medu bo tudi zakupiti. Absolutno, ja. Seveda. Ker namreč malo me praska po grlu, pa veš, ja, pa še marsikaj drugega. Ne samo čebelja oprema, naj tle poudarim samo, da se čebelice nam pridružijo v soboto. Soboto in nedeljo na sejmišču. Program delamo skupaj s Čebelarsko zvezo Slovenije, ki pripravljajo res bogat strokovni program in čebelice so res ene take živalice, po katerih se lahko zgledujemo, tudi kar se naših vrednot skozi življenje tiče. Ne bo sam oprema za čebelarje, ampak tako kot si omenila, tudi čebeli produkti, tako da bomo tudi z njimi poskrbeli za res zdrav življenjski slog. Zdaj pa sem še ena informacija. Se zavedamo, da delajo mariborsko? A bo to kaj vplivalo na sejem? Nikakor ne. Seveda razmišljamo tudi v to smer, smo v dogovorih, da se čim manj ovira dostop do našega sejmišča. Danes smo dobili eno pozitivno informacijo, tako da še čakamo samo na končno potrditev. Tudi jaz do 9 imava čas, da počakava, kaj bodo sporočili, kako bojo promet preusmerili, ker prvotna zapora pravijo, da zdaj ne bo. In bodo nekako preusmerili. Res je, ampak jaz verjamem, da je sejemska zgodba tako super fajn, da nobena ovira ni dejanska ovira in vsi, ki si želijo, bodo zagotovo prišli na naše sejmišče in naredili res nekaj dobrega za svoje zdravje, za dobro počutje, ker to ni cilj. To je pot in naš sejem res ponuja ogromno prijetne poti za to, da pridemo do svojega lastnih odločitev, kaj bomo v življenju počeli, kako se bomo prehranjevali, kako se bomo gibali in tako na koncu res postali zdravi, zadovoljni in srečni hodili skozi naša življenja. Ampak, Irena, jaz imam še eno vprašanje, saj veš. Jaz ne smem biti lačna pa žejna. Ali je na sejmu poskrbljeno tudi za gostinsko ponudbo, da bomo lahko po vseh tistih zumbi
pa streljanju, pa hoji, če sejem, poskrbeli tudi za lakoto in žejo? Zagotovo in to skoraj na vsakem koraku. In Super. super, da si me to vprašala, ker ne smem pozabiti na ekošole. Ekošole imajo danes, oziroma na tem sejmu, ne danes, Od petka naprej? tako, kar celo sejemsko dvorano in sicer predstavljali se bodo v EJU. Res pripravljajo bogat program, tako na demo odru kot na demo kuhinji. Tam je vedno kaj za potestirati. Dober je. Res je. In otročki so res zgled tudi nam odraslim. Zelo so ustvarjalni, navdihnjeni, kar se tiče ekologije, zelo zavedni, tako da res vabljeni, pristopite k njim in veliko se boste naučili tudi od mlajše generacije. Torej, danes in jutri še imate možnost, da v predprodaji kupite vstopnice 2- ali 3-dnevne, potem so na voljo samo še posamične. Lahko pa vam povem, da pri nas na Fantasyju imamo tudi nagradno igro, kjer lahko dobite 2 brezplačni vstopnici za obisk sejma, ampak to bo počel Janko z vami. Tako da od 10. do 2. ure imejte ušesa na pecljih, kajti lahko dobite kar 2 brezplačni vstopnici še danes in jutri. Irena, hvala in se vidimo na sejmu. Hvala za povabilo, res sem uživala in seveda vsi vabljeni. Veš kaj? Ja? Petek 13. 10:00 sneže pri tebi. Oziroma ob Odlično. 9. ne? Ali Ja, začnemo ob 10? tako. Ob 9 se sejmišče odpre, do Jaz idem 6, ob sobota, 10. oziroma petek, sobota. V nedeljo zaključujemo ob 17. uri. Zumbo otvorimo ta vadbeni del v petek ob 12. uri, tako da pridite in akcija skozi cel vikend. Nič, pa gremo v akcijo in gremo na marčne sejme. Spoznajte marčne sejme z Radijem Fantasy.